Tudi v Celju številne akcije zbiranja pomoči za prizadete v poplavah v Bosni in Hercegovini, Srbiji in na Hrvaškem. V Uniorju uspešno zaključili projekt Razvoj centra za vrhunski šport na Rogli in v Termah Zreče. Informativne table vabijo v Steske jame. Jutri v Velenju odločitev o rokometnem državnem prvaku. Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu. Na katastrofalne razmere, ki vladajo na poplavljenih območjih v Bosni in Hercegovini, na Hrvaškem in v Srbiji, so se odzvale tudi številne institucije in posamezniki na območju mestne občine Celje. Slednja je odprla poseben transakcijski račun za zbiranje pomoči za pobrateno mesto Doboj. Javni zavod Socio že od ponedeljka zbira vsak dan med 7 in 19 uro na svojem sedežu v Kocenovi 8 v Celju pomoč ter koordinira in prevzema pomoč, ki jo zbirajo javni zavodi, šole, podjetja in civilna zaščita. Z dvema kamionoma bodo odslej zbrano pomoč v Doboj poslali jutri, pomoč pa bodo na svojem sedežu zbirali še do konca prihodnjega tedna. V akcijo zbiranja humanitarne pomoči pa se je vključilo tudi Celjsko-srbsko kulturno-humanitarno društvo Desanka Maksimović, ki pomoč vsak dan zbira pri pravoslavni cerkvi na Mariborski cesti nasproti celjske avtobusne postaje. Takole člani celjskega srbskega kulturno-humanitarnega društva Desanka Maksimović že od tega ponedeljka vsak dan med 16 in 19 uro zbirajo pomoč za poplavljence pri Trubarjevi cerkvi nasproti avtobusne postaje v Celju, kjer sedaj domuje srbska pravoslavna cerkev v Celju. Kot je videti in kot so nam povedali člani društva, ki zbirajo pomoč, smo se Celjani množično in velikodušno odzvali klicom na pomoč in kot nam je povedala Anka Duduković, članica srbskega kulturno-humanitarnega društva Desanka Maksimović, ki smo jo skupaj z nekaterimi drugimi člani društva srečali včeraj pri prevzemanju pomoči, se je samo včeraj do ure našega obiska menda nabralo že za dva kombija najrazličnejših potrebščin, plenic, hrane, vode in vsega, kar življenjsko nujno potrebujejo na kriznih območjih. Odziv, mislim, da imamo več kot dva kombija robe tukaj pred cerkvijo danes. Se odzivajo ljudje različnih narodov. Hvala jim vsem za vsako malenkost. Res lep odziv. Srbsko kulturno-humanitarno društvo Desanka Maksimović v Celju deluje že od leta 1999 in trenutno vključuje v svoje članstvo 40 družin srbskega porekla ne samo iz Celja, temveč tudi iz njegove širše okolice. Pri akciji zbiranja pomoči, ki jo društvo vodi skupaj Srbsko pravoslavno cerkvijo v Celju, pa je vključeno 20 njihovih članov, ki vsak dan popoldan volontersko zbirajo pomoč, jo odvažajo v skladišče na Ljubečni ter opremljajo na kamione. Koliko pomoči pa so do sedaj uspeli zbrati? Pa do sedaj imamo robe že za 3 šlepere, zdaj zbiramo za 4. Kako pa bodo pomoč odpremili na krizna območja? Vozijo prevozniki, imamo celo nekaj, eno donacijo do izletnika Celje, prevoz za Doboj so donirali, hvala jim lepa. Z ostalimi se skušamo pogovoriti malo, da dobimo tudi popusta, ker zelo malo dobimo prilogov za transportne stroške. Člani srbskega kulturno-humanitarnega društva Desanka Maksimović so se takoj odzvali na nastale razmere. Vzpodbudil pa jih je njihov čut za solidarnost. Ja, vzpodbudila je nesreča tako kot vedno, pa mislim, da kot vse ljudi, ne sam naš narod. Takoj se je začelo govoriti o tem, sprožena akcija je bila že v soboto. Tako da v nedelo so ljudje že začeli prinašati stvari, različne stvari, od oblačil do hrane, do pitne vode, do čistil, gumijastih škornjev, rokavic, dezinfekcijskih sredstev, ne vem, če se vse ni. Pomoč nameravajo pri cerkvi ob Mariborski cesti v Celju zbirati še kar nekaj časa, saj se razsežnosti potrebe pomoči šele sedaj prav kažejo. Mi bi bili zelo srečni, če bi s tem takoj rešili problem, pa ne bomo verjetno zelo dolgo.
Tako da boste še tukaj le dežurali še kar nekaj dni. Ne sem nekaj dni, se bojim, da tudi dalj časa. Bodo pa člani Srbskega kulturno-humanitarnega društva Desanka Maksimovič Celje svoj tradicionalni, tokrat že deveti etnofestival Đurđevak, Jurjevo, na katerem bodo nastopile folklorne skupine drugih srbskih kulturnih društev in celjska folklorna skupina, pripravili to soboto 20. maja ob 20. uri v Celjskem domu v duhu te humanitarne akcije, saj bodo prispevke na mesto vstupnin namenili tej humanitarni akciji. V podjetju Unior so zaključili z interdisciplinarnim raziskovalnim projektom Razvoj centra za vrhunski šport na Rogli in v termah Zreče. V sodelovanju s 6 strokovnjaki so se z njim ukvarjali od leta 2011 ter zanj porabili okrog 500 000 evrov. Polovico denarja je prispevalo Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Rogla že vrsto let na pripravah na letni ravni gosti okrog 3000 vrhunskih športnikov oziroma 120 športnih ekip. Ker pa v našem podjetju želimo pristopiti še k bolj kakovostni ponudbi in stremeti k stalnemu napredku in razvoju znotraj naših centrov, to je na Rogli in v termah Zreče, si je v letu 2011 podjetje Unior in njegov program Turizem zadal strateški projekt z imenom Razvoj centra za vrhunski šport na Rogli. Ta projekt je potekal od decembra 2011 do maja letošnjega leta 2014 in je vključeval interdisciplinarno, raziskovalno in razvojno delo na različnih področjih. Posebej bi želeli izpostaviti, da so v bistvu to področja kineziologije, biokemije, biomehanike, fizioterapije ter marketinga na področju športa. Rogla s posebno klimo v kombinaciji z nadmorsko višino ugodno vpliva na splošno dobro počutje ter učinkovitost trenažnega procesa vrhunskih športnikov. Ravno to so v tem projektu želeli podkrepiti in potrditi z raziskavami različnih inštitucij, ki so sodelovale v projektu. Rezultati so pokazali, da lahko pričakujemo izboljšanje nekaterih vrednosti na dva načina. Najprej so ljudje povečali svojo zmogljivost in sicer v nekoliko večji meri, kakor pa če bi vadili na normalni nadmorski višini. Drugič pa se prilagaja po dveh različnih poteh in pa v različnih organskih sistemih. Do sedaj je bil običaj, da se govori samo o spremembah na hematoloških kazalcih, se pravi na krvi, no mi smo pa pokazali, da ni vedno tako, torej lahko se zgodi, da učinki na krvi niso prisotni, so pa prisotni učinki na mišicah. Naša ekipa zdravstva se je poglobila v to, kateri so sodobni načini rehabilitacije, da lahko vrhunskim ali pa rekreativnim športnikom ponudimo hiter in učinkovit povratek na športno sceno. Hkrati s tem, da smo pomagali pri sami organizaciji, da so se vse meritve izvedle, smo naredili še študije na aparaturi, ki je prisotna v termah Zreče, to je izokinetični dinamometer Biodex. Brez tega pripomočka si težko zamišljamo vrhunski, sploh vrhunski šport, rekreativcem pa tudi zelo dobro pride kot neko testiranje. V okviru projekta so pripravili posebno brošuro s predstavitvijo Rogle in Zreč in priporočili nekaterih športnikov, ki so priprave že opravljali v teh dveh turističnih biserih. V bistvu tukaj gre za neko vstopnico, ki jo mi nudimo ekipi, ki pride nam in v bistvu si lahko v njej pogledate en kup priporočil vrhunskih športnikov. Pri nas, bom rekel, so bivali tako od Dragiča, Nesteroviča, Žvižeja, Prosinečkega, nekdanjega igralca Real Madrida in Barcelone. Hkrati, kot tako pomembne osebe v vrhunskem športu, seveda kamor je vključena tudi izjava dr. Vodičarja in izvlečki teh raziskav, ki so jih opravili kolegi, dajo neko priporočilo našemu olimpijskemu centru. Gre to seveda za pomembno aktivnost in verjamemo, da pripomore k temu, da pridejo vrhunski športniki k nam na Roglo. V prihodnosti bodo raziskovalni projekt Razvoj centra za vrhunski šport na Rogli in v termah Zreče v sodelovanju z različnimi partnerji nadaljevali in nadgrajevali.
Zavod Republike Slovenije za varstvo narave je v čast obeležitve Evropskega dneva parkov skupaj z občino Žalec, krajevno skupnostjo Ponikva, ter tamkajšnjima kulturnim društvom in osnovno šolo pripravil pohod po ponikovskem krasu, ki ga je zaključil pri ribniku Steska. Nedaleč od ribnika se nahajata tudi zgornja in spodnja Steska jama, pred katerima je zavod postavil nekaj informativnih tabel. Na severozahodnem delu Ponikovskega krasa je na koncu soteske ob vznožju skalne stene vhod v dve jami. Zgornja steska jama z dolžino glavnega rova 77 metrov in spodnja steska jama, v kateri je skupna dolžina rovov 25 metrov. Informativne table so pred zgornjo in spodnjo stesko jamo postavljene z namenom, da omejijo gibanje pohodnikom in drugim obiskovalcem ter s tem omogočijo varno zavetje živalim, ki v jami domujejo, in tudi zato, da se ohrani izvor pitne vode, kar je izjemnega pomena za domačine. S postavitvijo vrat pred oba vhoda bo tako onemogočen nekontroliran vstop v jami, leta pa bo dovoljen usposobljenim osebam in jamarjem za potrebe znanstveno-raziskovalnega dela. Obe jami sta naravni vrednoti državnega pomena, naravne lastnosti Ponikovskega krasa in samo območje, na katerem se nahaja, pa je od leta 1998 zavarovano kot krajinski park. Ti dve jami sta dejansko od 22 jam na Ponikovskem krasu raziskani. Pomembni sta pa tudi predvsem zaradi jamskega bogatstva. Predvsem zgornja steska jama je izredno bogato zasegana, tako po oblikah kapnikov kot tudi dimenzijah. Recimo gor je izredno zanimiv pojav, to so jamske ponvice. Dimenzije so nekako tam skoraj meter do meter pa pol, kar je izjemnost. Medtem ko ta spodna steska jama je pa pomembna kot vodna jama. V ozadju slišimo vodo in domačini imajo tukaj le vodno zajetje že več kot 30 let in že takrat, v bistvu takoj ob začetku, je bila ta jama zaprta, ravno zaradi varovanja pitne vode. No, mi smo pa te jam, ta vhodna vrata obnovili predvsem zaradi tega, ker so jame tudi zelo pomembno življenjsko okolje za netopirje. Tukaj opažamo kar precejšno številčnost netopirjev in netopiri kot zavarovana živalska vrsta zahtevajo posebno varstvo. No in to je, zaprtje jam je eden od takih ukrepov, ki netopirjem zagotavlja nek mir, njim pa dejansko takale vrata s temi dimenzijami teh odprtin omogočajo prelet, kajti netopirji imajo zatočišče jam kot eno najpomembnejših naravnih zatočišč. Občina Žalec je k projektu pristopila z veliko mero odgovornosti, saj gre z vidika varstve narave za izjemno pomembno območje. Mi smo v središču trenutno krajinskega parka Ponikevski kras, najbolj znan znotraj tega je jama Peko, imamo pa znotraj tega še približno 22 kraških jam, ene so večje, druge manjše. Te del jame, ki smo jih danes uradno zaprli, da ljudje ne bi neumnosti počeli v teh jamah, smo zaprli in naredili obvestilni tabli, kaj v teh jamih, kaj se nahaja, kakšen je kraški svet, kakšno je življenje v teh jamah, tako da ljudje opozarjamo na kraške pojave, ker Ponikovski kras je največja, bolj celovita, enovita planota znotraj krasa na Primorskem. To je naš biser, mi se moramo zavedati vrednot naravnih, ki jih imamo, niso nam za vsele in brezpogojno dane in moramo to čuvati. Kot obeležitev letošnjega dneva parkov, ki bo 24. maja in ga obeležujemo že vse od leta 1999, so učenci Osnovna šola Ponikva pripravili kulturni program in se tudi sami sprehodili po Ponikovskem krasu. Tako so tudi sami pokazali, da že kot najmlajši znajo ceniti lepote narave ter občudovati in ohranjati naravno dediščino. S tem pa tudi odraslim pokazali, da se včasih premalo zavedamo naravnega bogatstva v naši okolici. Rokometaši Celja Pivovarne Laško in Gorenja bodo na jutrišnji tekmi zadnjega kroga državnega prvenstva v Velenju odločili o naslovu državnega prvaka. Celjanom za 18. naslov državnih prvakov zadošča le neodločen izid. Velenčani pa morajo za četrti naslov v zgodovini kluba doseči zmago. Mi smo vsekakor zadovoljni glede na razplet celotne sezone.
da lahko neposredno odločamo v tem naslovu državnega prvaka. Dobro ste tudi povedali, da imajo Velenjčani prednost domačega igrišča in domače publike. Celje ne nazadnje že tri sezone ni slavilo v Velenju. Želimo si, da bi bili v čim bolj zdravi podobi in da bi odigrali tako, kot smo igrali, bom rekel, zadnjih 2-3 mesece. Potem se lahko nadejamo tudi zmage v Velenju. Ja, sigurno, da bo posebno to, da bom rekel, prvič v karieri v svoji dvorani, če lahko tako rečem, igral proti svojemu bivšemu klubu, ampak sem profesionalec, delam maksimalno. Moje misli so usmerjene maksimalno v rokometni klub Celje Pivarna Laško. Naredil bom vse, da se veselimo tega, za kar delamo. Na drugi strani pričakujem enako in vem, da bojo Velenjčani naredili vse, da obranijo ta naslov. Mi ga lovimo že tri sezone oziroma štiri. Želja je izjemno velika. Moja naloga v teh treh dneh je samo vse skupaj umiriti in pripraviti do maksimuma, da lahko potem igralci tisto, kar delajo najbolje, naredijo tudi v Velenju. Ja, sigurno, da je naš cilj bil pred sezono, da osvojimo državno prvenstvo. Nekako tekom sezone smo kazali dobre predstave, pa parkrat proti Velenju kikselni. Na žalost oziroma na našo srečo se je tako naredilo, da je tudi Velenje kiksel in smo zdaj spet v boju za državno prvenstvo. Jaz mislim, da ne more biti lepšega zaključka, kot da se v zadnji tekmi odločijo o prvenstvu. Moje mnenje je, da je Velenje favorit, igrali na domačem prvenstvu, ampak mi smo v zadnjih mesecih prikazali res lepe igre in mislim, da smo v dobri formi, tako da se lahko nadejamo dobrega rezultata. Jutri dopoldne bo od zahoda oblačnost postopno naraščala. Popoldne se bodo na zahodu začele pojavljati krajevne plohe in posamezne nevihte, zvečer in v noči na soboto pa tudi ponekod drugod. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 15, najvišje dnevne od 22 do 28 stopinj Celzija. V soboto bo delno jasno z občasno spremenljivo oblačnostjo. Možna bo kakšna kratkotrajna ploha ali nevihta. V nedeljo dopoldne bo delno jasno, popoldne se bodo pojavljale krajevne plohe in nevihte. Dnevne temperature bodo malo nižje. Prijeten preostanek današnjega večera, pa tudi delovnega tedna vam želimo in nasvidenje jutri.